Lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo pripravili torto tisočerih plasti. V originalu se torta imenuje Spekoek, je indonezijskega porekla in sem jo pred kratkim imel priložnost poskusiti v Amsterdamu. Torta ima zelo podoben okus kot spekula s piškoti. Sestavljena je iz večjih plasti in res ima fino teksturo. Odločil sem se, da vam pokažem, kako se je pripravi. Jajca ločimo na beljake in rumenjake. Maslo sobne temperature narežemo na kocke in ga damo v skledo mešalnika. Maslo stepamo 1-2 minuti z lopatastim nastavkom, toliko, da ga zmehčamo. Nato v dveh korakih dodamo 200 g sladkorja. Ko je sladkor umešan, povečamo hitrost stepanja, stepamo 3-4 minute, da dobimo svetlo in rahlo maso. K masleni masi postopoma dodajamo rumenjake. Ko so vsi rumenjaki umešani in je masa enotne barve, dodamo še vanilijin ekstrakt. Masleno kremo zdaj prestavimo v celoti v eno skledo in potem tole posodo mešalnika dobro očistimo in obrišemo. Ne sme biti čist nič masna, kajti v njej bomo stepli še meringo. Skledo mešalnika dobro očistimo in vanjo damo beljake. Beljake stepamo toliko časa, da se pričnejo peniti. Nato postopoma dodajamo 200 g sladkorja. Beljake stepemo do čvrstih vrhov. Meringa je zdaj stepena, do čvrstih vrhov jo naredimo. Zdaj bomo pa preprosto stehtali samo še 250 g moke in pričeli zlagati biskvit, ker k maslu bomo izmenično dodajali v treh rundah meringo, moko, meringo, moko, meringo, moko. Kar gremo. Pripravimo moko in jo zmešamo s soljo. V masleni masi izmenično dodajamo stepene beljake in moko. Vmes dobro premešamo, da dobimo enotno maso. Masa za spekoek je pripravljena. Zdaj damo tole na polovico, lahko stehtate, lahko po občutku naredite. Jaz sem jo že stehtal, celotna masa ne bi bila približno 1,5 kg. Odvisno, kako težka jajca ste imeli. Sedaj damo to na pol in potem k polovici dodamo začimbe. Maso za kolač razpolovimo in v eno polovico umešamo cimet, kardamom, klinčke in muškatni orešček. Ko imamo vse pripravljeno, namastimo 20 cm pekač. Fino je, da je malce višji. Zato, ker bomo mi zdaj tole našo maso zlagali v plasteh, po plasteh, približno 10-15 plasti bo nastalo. Pričnemo z zlaganjem kolača v pekač. Začnemo s tremi žlicami začinjene mase, ki jo enakomerno razporedimo po površini. Prva plast je v torti, zdaj tole pečemo na 160 stopinjah Celzija brez ventilacije, malce nad sredino postavimo rešeto. Prvo plast bomo pekli približno 7-10 minut, potem pa vsako naslednjo plast, mogoče čisto malce manj časa, zato ko bo naša torta že bliže zgornjemu grilu.
Medtem ko se prva plast za spekovek peče, stopimo 50 g masla, s tem bomo namreč vsako plast premazali, medtem ko bomo dodajali gor novo plast testa. Ful masla bo v tej sledici, ampak res je dobro. Čez prvo pečeno plast pokapamo stopljeno maslo in čez nažličkamo maso brez začimb. Enakomerno jo zravnamo in jo vrnemo v pečico. Pečemo 6 do 8 minut. Postopek ponavljamo, dokler nam ne zmanjka mase. Vsaka nova plast se bo hitreje spekla, saj bo kolač vsakič malo višji in bliže gornemu grelcu. Madonna, še zadnja plast tele torte in potem bo narejena. Komaj čakam, da zarežem vanjo, je pa ful fino, ko bo torta pečena, da jo pustite stati čez noč v hladilniku, tako da se res fino posedejo vsi okusi, tudi teksture bojo boljše. Ko je kolač pečen, ga ohladimo pri sobni temperaturi, nato ga zavijemo v folijo in prestavimo v hladilnik čez noč. Postrežemo ga naslednji dan pri sobni temperaturi. Uživajte in dober tek!